Predstavil vam bom vozilo Volkswagen Passat, letnik izdelave 2019, 123 tisoč prevoženimi kilometri. Zaščita zadaj, brez poškodb, zadaj levo, prema, vzmet ter blažilnik se v odličnem stanju, enako na desni strani, prema, vzmet ter blažilnik se odlično ohranjeno. Rezervoar za gorivo je brez poškodb, zadnji spuščni lonec, brez poškodb, z nekaj zelo malih znakov površinske korozije, zaščita podvozja na levi strani ter na desni strani, vse v odličnem stanju. Prav tako ponjava pod motorjem, nepoškodovana. Spreda levo, roka, končniki, manšeta ter vzmetenje, vse v odličnem stanju. Enako na desni strani, roka, končniki, manšeta ter vzmetenje, vse odlično ohranjeno. Prednji odbijač ima na desni strani spodaj nekaj manjših površinskih praskic, nič hujšega. Ostalo je brez poškodb. Platišče spredaj levo, brez poškodb in brez prask, pneumatika letnik 2021, 7 mm profila. Prag vozila na levi strani brez poškodb. Platišče zadaj levo, brez poškodb in brez prask, pneumatika letnik 2021, 7 mm profila. Zadnji odbijač, odlično ohranjen, brez prask in brez poškodb. Platišče zadaj desno, brez poškodb in brez prask, pneumatika letnik 2021, 7 mm profila. Prag vozila na desni strani odlično ohranjen. Platišče spredaj desno, brez poškodb in brez prask, pneumatika letnik 2021 oziroma 22 z 8 mm profila.